Se pravi, point te točke je, če bo slučajno, če kdo gleda, kjer milijonar, bote po drugah zelo previdni, tako, ja. Ne se drugirati, sploh. Ali pa to, ja. Živjo džunglovci, moj ime je Lilan X. In moje ime je Bor. In danes bo govorila o tem, kaj se s tvojim življenjem zgodi, če zadaneš 20 milijonov evrov. Ful je dober. Šla bova čez 4 najbolj ponesrečene milijonarje, ki so zadeli in s tem udarjem niso jih znali delati. Tako in jih bova džadžala, zato ker to pa znamo. Ja, smo rekel. Pa ne pozabot lajkat, subscribat, pa v komentarje napište, kaj bi vi naredili, če bi zadeli 20 milijonov evrov. Vse, kar je on rekel, pa najbolj takor začneva. Ok, prvo na našem spisku je Janet Leigh, ki je zadela neverjetnih 18 milijonov evrov. 5 sekund. En aplauz. Mislim, res. Kaj je ona naredila? Ona je začela podpirati finančno politične stranke, že prvi red flag. Začela se je ukvarjati z donatorstvom in pa na konc dneva je ostala za 2,5 milijona evrov v dolgovih. Tako da... Se nisem nič razumel tle, ampak razumem donatorstvo. In to je dober. Enostavno ljudje zmagajo na loteriji in si mislijo, jaz sem tako dober človek, ki sem začel donirati. Ne, nisi. Mislim, kdo zmaga na loteriji, pa je prva stvar, jaz bi ta denar prostovoljno dal od sebe. Ja, a ne, s 18 milijonov, kakorkoli, a ne, vse dost cash, a ne, daš malo. A veš, tako... Ampak, a bi ti rečemo, če zadaneš 18 milijonov, ali ne boš najdel tok poti, da boš rekel, ne, dar mi ostane, moram ga tudi? Ne, 18 ni dost, se nisem govoril zase, a ne, sem zih bi kdo, tako kot Janet, a ne. Še ena boljša varianta je pa, daš kar 15 milijonov dreh cerkvi in to. Ampak anyway, jaz mislim, da nekaj je v temu, da daš v donatorstvo, ne? Če imaš kakšne, če živiš za nekaj, ne? Ja, če imaš razloge. Če imaš razloge, ne? Pa da dejansko vidiš, da gre gondnar nekam v dobro namene, ne? Na konci je pa še rata, da je ostalo še dolgovo, tako da daj mi povej, kako bi ti... Odplatil. Kako bi ti prišel dolg? Jaz? Ja. Zakaj me zdaj to sprašuješ mene tlej? Mislim, jaz osebno, ne, bi si za 17 milijonov evrov kupil, torej 17 avto vrednih milijon evrov, in pa bi mi zmanjkal keša za benz, pa bi rekel, ja. Rusu, evo, morga, ne. Da imaš za benz. Ja, tega. Ne bi nobenega avta prodal. Če so moji. Aha. Če sem jih lih kupil, zakaj bi prodal? Če nimaš za benzin. Ja, sem naredil to odločitev, da sem jih kupil, a ne, zakaj bi povedal. Fair. Naslednji na spisku je David Leigh Edwards. On je zadel 27 milijonov evrov, dolarjev. In ja, lepa količina, ampak je v 5 letih vse zagonil s tem, da je kupoval luksuzne hiše, avtomobile in pa seveda droge. Okay. Ja, droge? Ja, šoker. Ja, in zaradi vsega tega je poj zgubil ves denar in umrl. A ne? Anyway, kje bi živel, če bi lahko kjerkoli? Jaz? Ja. Stevanca. Dejansko Slovenija. Pa je, da Slovenija je ful dobra za živeti. Ja, nisem spravil, ja. Ja, nisem nikoli toliko mislil. Avstralija, sad to imaš vse vneš valito čudne. Ne, anyway, ne, Avstralija ne, ne. Me že zmanjka pri gunih pajkih, tako da... Pa pri kongorujih, kak te bo pripelo. To so drugat so moja. Ne, ampak jaz, če bi, hvala, ki sem jo vprašal tudi za mene, ampak jaz, če bi imel to keša, pa če bi lahko kjerkoli kupil bajto, meni je zelo všeč samo to, da ima hiša svoj dovoz, a veš, da imaš, ja, ja, da imaš, ja, svoj, ja, gate, da imaš ful zemlje, neki Downtown Abbey scena, neki tazga bi se šel. Kaj pa fontana? Moram imeti fontano. A če bi imeli fontano? Ja. Maybe, lahko, dober point. Če nima fontane, ne. Ampak verjetno bi že bankrotiral po 2 mesecih, ki bi mogel veš ta stav plačvati, ne. Ja, no se pa mu je dobro šlo za, enak, 5 let rabo, da je vse. Ampak dejva pozabati vse te dolgočasne stvari, pa je nazaj na droge. Dejva se vrniti na important stuff. Ja, seveda. Kako lahko bankrotiraš z drogam? Ja, tukaj je pa en drug faktor zravna, ne. Ne sam kupiš droge. A ne, jo tudi uporabiš in pa se zasvojiš in pa... Pa kupaj,
You get a drug, you get a drug, everybody get a drug. Se pravi, point te točke je, če bo slučajen, če kdo gleda, kjer milijonar, bote po drugah zelo previdni, tako, ja. Ne se drugirati, sploh. Ali pa to, ja. Naslednji na seznamu je Bill Bob Harrell, ki je osvojil 31 milijonov dolarjev. Kar velik, kar velik. No, in v 20 mesecih, kar ni velik, ni velik, je zgubil ves ta cash s tem, da je doniral cerkvi in kupil hiše vsem svojim družinskim članom. Ah. No, in poj, ki je ves ta cash zginil, je rekel svojemu finančnemu svetovalcu, da je zmaga na loteriji najslabša stvar, ki se mu je zgodila v življenju in je potem postoril samomor. Wow. Oh. Ker je, ja. Oh, ok, vas začela. Ok, hiše pa družinski člani. Let's go. Če bi se to meni zgodilo, pa da postavim svojo familijo pa svoje frende, ti dobiš hišo, ti dobiš garsonjero, ti dobiš garažo. Pika. Jaz bi gara, mislim, kaj je not? A kaj je not? Ne. Pa ko, zakaj me nisi hiše dal? Lej, če si predstavljam, da dobim 31 milijonov evrov, pa bo vsa hotel nekaj v tebe, ne? In če rečemo, da vsak najlažji kupaš hišo, ampak zdaj pa tako, kakšen zbil ti do mene, preden sem jaz dobil teh 31 milijončkov, in a bi to imel pri tebi kaj vplival, kako se nekdo do tebe? Ne, jaz bi bil tak ti dober friend, kot sem bil prej, sploh ne sam zaradi tega, ko imaš 31 milijonov, oj ti god, mi baj to zdaj. Ja, in okej, okay, in ti bi kar dal. Jaz. Se pravi, ja, da kupaš vsem svoje bajte je red flag, ne, ne, ne. Ne, to je samo še strošek. Pa kakšen finančen svetovalc je to, stari, kupač, a ni lih sam za to narejen finančen svetovalc, da ti finančno svetuje in model je finančno? Ja, veš kaj zdaj spet fora, ti po moji spoh nobeno ne mora zaupati, tako nobeno ne mora zaupati. Guno, finančni svetovalc, mi ti bomo magal, ne, ne bojo. Mi bomo zatirali, ne, ne bojo. Mislim, da vsih videl sam gun cash, 31 milijonov in mislim, da si da res lahko hitro zafrkneš za J. In še za na konc sva prišparala the goat, the final boss, je Jackson pa še nekaj, ki je zmagal 113 milijonov evrov. Oh. Dolarjev, kot sem kaj všesel. V glavnem, ta moški gentleman se je odločil, da bo svoj denar zapravil v oblikah investicij, v podjetja, znamke, produkte, whatever. In kaj je on mislil, da je dober v temu, kar dela in da ima vse nek potencial. Pa ni bilo noč od tega. Kaj praviš? Kaj so tvoje prve reakcije? Na to, da, že samo na to, da zgubiš 113 milijonov evrov. Dolarjev. Fuck. Ne, pozaj reči, da sem ga še oropal, brate. Aha, likar mi je povedal, da so ga pol še oropal. Se pravi, čestitke, fenomenalno, nisi mogel prvošati dobrega gunga k temirka, kako se mu reče. Varnostnika. Varnostnika. 113 milijonov evrov. Oh, to je veliko. A sploh imajo banke tog narja, tako popraviti spojeno? Ne, banke nimajo narja. Doma, doma cash. Doma sploh cash. Kralica. Kaj ti sploh dobiš cash? A to je guna fora, ker če ti sploh hočeš 2 jurja dvigati iz banke, da moš tako že 3 dni prej povedati. Tako, za milijon moš tako 1 mesec prej povedati. Vem, da se zlato kople v rudnikih. Investicije, v glavnem ne... investirali se pravi ne bomo. Zdaj pa ti meni povej, koliko imaš ti sploh možnosti, da te oropajo? Mislim, zgleda glede na njegov ego, a ne, da je mislil, da je nekaj verjetem dost na okol govoril, da, a veš, aha, okay, da je ja, ja. Dobil ves ta cash, a ne, in pa iz ust do ust. Kje bi pa ti zapravil 113 milijonov dolarjev? Jaz bi investiral vase, v svoje najbližnje, ne, kad da boljši. Ne, definitivno bi si kupil en dober avto, oziroma prej bi naredil izpit za avto, to bi bilo bolj smiselno po moje. Druga stvar, kupil bi si eno hiško, pa tako ne too much. Ampak hiško, kaj na drevesu. Kaj si se danes naučil? A jaz? Ja. Čaki. Torej, ne smem zadeti na lotu, ne smem se drogirati, ja. Družini nič ne kupim, ja, nič. Pa finančni svetovalci naj grejo, naj končajo šihte, zato ker nič ne vejo, sam cash kradejo. Tako da jaz vam priporočam, da sploh ne greste plačevati listke v tem, kaj je več kot pa 5 milijonov. Več ima šans, da te strela dvakrat za dan, kaj da lota zadaneš.
Zdaj nam pa spet zanima, no, kaj bi vi naredili s tem 113 milijonom evrov. Tako da napišite v komentarje. Kakor ste videli, jaz nimam pojma, kaj bi naredil s cashom, tako da dajte mi prosim pomagati. Dajte se subscribe na Džunglin kanal, mogoče pa še kdo kaj zda, ne bom. A veš, tako na vsem video nagradna igra. Tako da ja, jaz mislim, da sta konc, da sva zaključila. Bor? A ja, levo pa desno, boste imeli dva posnetka. Bor? Na, tukaj je leva, tukaj je desna. Tvoje, tukaj je vizi tvoje desna. Dajva zaključiti, konc, adio. Subscribe. Subscribe, ja.